Hello. Dobrodošli v rubriko, ki se imenuje Nova runda s Katjo in Katko. Tako. Bomo danes delali, Katja še ne ve, čisto točen. Upam, da jedel. Absolutno jedel. Jedel. Let's go. We are at Lidl in danes bomo zel pekovske izdelke, ker jih s Katjo testirava. Strašla. Katja v resnici ne ve točno, zakaj se gre. Gre se za to, da imajo v Lidlu fantastično svežo pekarno. Jaz ne vem, koliko pogosto jeste, mi gremo zelo velikrat ja pozajkar. Jaz sem izbrala nabor različnih pekovskih izdelkov in Katja bo zdaj blindfolded mogla ugotoviti, kaj to so. Začeljava z eno stvarjo, ki jo imaš ti ful rada. Ok? Burek. Jaz dejansko ne vem, kaj to je. Burek? Ja, ampak mi moraš povedati, kjer burek je. Kaj še prinošim? Kva? Mesni. Ni mesni, valjda da ne. A pa? A? Že pa še tudi ne vem, kjer je. Ne morem ti povedati, zakaj še ne vem. Naslednji. Sem je dala za izga, kako prej. Ne, mislim, ne. Jabka. Jabolčni burek. Kaj? Je pa boljška štrudel. Prisežem. Vem, kaj je bil to prvi. Tretji. Jasni. Ok. Zmedena sem bila zaradi tega, ker imajo veliko mesnega. In imajo ala mesni, ki je veganski. Ampak je dejansko toliko po okusu podoben meso, da tako ne štekaš čist razlike. Sorry, Katja. Intermezzo, oglas številka 1. A veste, da so bureki v resnici relativno dost sveža zadeva v Lidlu? Gremo dalje. Sledica rumah te pusta. Orehov. Orehova potička, bravo. Sem ga zdručkala, ampak ok. Profet. Ama vanilijo pa krema not. So far so good. Ampak tale ala mesni burek bom prišel zelo, ne? Kaj bi delaš? To je pa štručka za mene. Široka. Katja prezira sir. Enega požmijem. Fun fact za vse tiste, ki imate radi sirove štručke. Lidl je edin ponudnik, ki ima tri tipe sirovih štručk. En izmed njih ima celo slovenski sir gor. Tako da pejte pogledat, če imate radi sir. Ok, še zadnja stvar. Čo kde? Jogliček. Zmarno jado. Svaka čast. Kako smo se posvinjala? Je to res mi jala mesni? To je navaden mesni. To je po moje mesni. Ne veš, a ne? Dejansko ne veš. Sanjo se mi ne. En je veganski, en je mesni, taj pa veganski, ala mesni. Jaz bom zik še vzela, kdaj je tale ala mesni burek. Point tega vloga je to, da vidite, da imajo v Lidlu res pester nabor pekarskih izdelkov. In da so sveži, da so kakovostni in ugodni. In vse, od sladkega do slanega. Evo, šti naredila outro. Se vidimo prihodnji mesec. V novem delu rubrike Nova runda s Katjo in Katko. Bravo. Ajde.